boljšo bodočnost Slovenije in nas vseh. S tem bom jaz končal, ker sem že tako in tako preveč govoril in dobro, da mi spomini še enkrat pustil, ker drugače bi še lepli na začetku. Torej, hvala lepa za vašo prisotnost in za vašo ljubeznivost. Lepa hvala. Seveda se pa moram še posebej zahvaliti mojim sosedom tukaj za to mizo, ki so me tako lepo predstavili, pretiravali so pri tem kot zmeraj, ampak to je v takih prilikah popolnoma normalno. Torej, lepa hvala in hvala vam za vašo prisotnost. Ja, gospodu Sircu bi se zahvalil za povedane besede. Zdaj bi pa povabil novinarje in prisotne, morda za kakšno vprašanje za gospoda Sirca, morda tudi za kakšno mnenje gospoda bivšega ministra finančnega Bajuka, take ministre bi verjetno danes rabili, pa gospoda Šturma, morda za kakšno besedo še. Gospod Šturm? Hvala za besedo, bom kratek. Predvsem želim znova dragemu prijatelju, ljubu spoštovanemu, vse dobro ob tem visokem jubileju. Želim mu, da se čim boljše počuti in izrazim pa naj tudi posebno priznanje za njegovo delo, ki je napisal leta 1968, o njegova knjiga. Tista njegova knjiga, ki je krožila pod roko, vendar je krožila pod roko po Sloveniji, je v nas ulivala upanje, dajala nam je upanje, ljubo dajal se nam ljub upanje, da bo nekoč drugače in se svojo prisotnostjo so bili tisti, ki si to danes tudi znova podrgu. Hvala. Jaz tudi zelo na kratko, prav lepo pozdrav vsem, vam, gospod Ljubo Sirc, pa moje posebno čestitke za vašo, ne samo za vašo delo, za vašo obletnico. Imate zelo dobro spomin in mene tudi včasih še zapušča, a vendar me pa ni zapustil v tem bistvenih stvarih, na katero ste pa vi upozorili. Da so ne bili ljudje ekonomisti, ki so ne glede na vse, kar se je govorilo in kuhalo, v intelektualnih sferah, tudi na Zahodu, da se je držal svojih prepričanj in je tudi v tem govoril. Osebno vam lahko povem moja lastna izkušnja. Čeprav sem študiral, moji prvi profesori so bili iz Čikaške univerze, to se pravi, sem bil tudi vzgojen kot ekonomist v tako imenovanem pravem mišljenju, kot smo ga dole slišali. Vendar potem, ko sem šel študirati v Kaliforniji, v Berkeley, tam so pa očitno delali v nekem stalnem, kako bi rekel po slovenski, ne vem pa, kdeš, kaj reče flirt, ne, z levico. Jaz se spomnim, da so nam profesori še kako priporočali, da beremo knjigo Jaroslava Banika, Labor Management, Market Economist, ne, ki ne skušajo ravno to dokazati, da sej se da, sej bo šlo, sej bo šlo. Jaz se spomnim, sem z očetom, sva nekrat govorila po telefonu, in mi je iz Argentine opozarjal, začel pošiljati vse stvari, ki ste vi pisali v teh stvarih, ki so krožile med emigranti v teh krogih, v katerih smo jaz dobro živeli. Torej, tudi vi ste mi vedno oblikovali zgled, da je ne glede kaj se govori, ne glede kaj se piše, obstaja le neka temeljna resnica, ki jo je pa zgodovina še kako potrdila. Hvala vam lepa za vaše delo, za vašo pogumnost in še enkrat vse najboljše. Ja, zdaj pa vabim še ostale, če bi morda kakšno vprašanje za gospoda Sirca ali kakšno mnenje, prosim. Ljubo, lepo te pozdravlja, ali me slišiš? Pozdravljaj to iz Slovenije, pa ti tudi resta, ne?
To, da smo tam preživeli, tudi skupaj Igor, sem Igor. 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 Ampak ti pa malo pije. To roke rečili, so zapustili, je toliko. Ne? Ne? Jo. Te pridem pozdravit. Lepo se bomo preživeli na nekušnje. Preživeli smo, to se že nekako. Se počaš, se počne pozdravljati. Ti viš kaj, ono bez matiko bi lahko šla. Dobre. Ja. Ne povem, kot vas smo skupaj sedela za sodnijo tam, kjer so pričali zapori. Na Miklošičevi in se tega zmeri z veseljim in žalostjo spominjava. In sporočam. Mi smo postali cinkarji. Ja. Dobro. To je. Ja. Čestitam. A ja, to, da nismo postali cinkarji, pravi. To je, to je velika zasluga. Velika. To je največja zasluga. Moče si bo robiti. Zato sem pa tudi 10 let posedil. Pa bi nič ni žal. Najlepša hvala. Morda še kdo? Kakšno vprašanje? Drugače pa se kar zahvaljujem vsem prisotnim za obisk na tiskovni konferenci in vas vabim, da v predpostavitvi še kaj kakšno spregovorimo, nazdravimo in podobno z gospodom Ljubom Sircem. Najlepša hvala vsem.